This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, Ludeki, ka dogaja danes? Ludeki, današnji video bo pa celoten Airsoft video. Verjamem pa, da to vsem ni všeč, ampak vseeno, probajte razumeti video, ker ga vsakič probam detaljno razložiti, da boste po delčkah vedeli, v čem se dejansko igra gre. Eni se pa se celo sprašujete, zakaj je enkrat na teden Airsoft video vmes? Zato, ker to je del najnega življenja, vsaki teden enkrat gremo na Airsoft treninge in še vi imate en video več za gledati, kaj se dogaja pri Kiki Family. Tak da, Ludeki, vsejte se nazaj, udobno se namestite, pa gledajte Airsoft video. Pa še nekaj vam moram povedati. Toti video je sponzoriran strani World of Warships. Je svetovna taktična igrca, igraš z historičnimi bojnimi ladjami iz svetovne vojne. Igraš lahko proti drugimi igralcami, tako da v bistvu lahko ti dejansko špilaš z svojimi prijateljami, oziroma proti svojim prijateljom. Pa celo lahko mi skupaj igramo, gremo kako igro, ker dejansko smo že igrali z parimi našimi fanami, tako da če si boš dovolj na igrco, lahko špila z menoj. Majo 400 različnih bojnih ladji. Vete, kake vulke, svetovne, lepe mape, ko pluješ po morju, pa gledaš Sončeka, samo pa vmej se strelaš, ne, to je to ropota. Ampak tisti, kjer imate take strelske igrce, radi vam priporočam, to je igrca za vas. Kak jo pa zdownloadaš, moraš uporabiti Kikijev link tule spodaj v opisu videa je link, ko klikneš, dobiš igrco, pa ne samo igrco, dobiš vrednostni paket za 25 evrov. Ampak velja samo za tiste, kjer se prvič registrirate. Kar tak ti ga ponudijo, zato ker poznaš Kikija. Kaj pa vsebuje toti paket? Vsebuje 200 dublonov, 2,5 milijona igrškega denarja, pa dobiš dve najboljše ladje v igrci in 7-dnevni premium paket. Če si ti pa to ne splača, klikni mojega linka, te pa ne vem, kak ti ne pomagam. Klikni link v opisi in gremo špilat. Kaj dogaja, Ludeki? Pozdravljeni zopet v novem Airsoft video. Današnji Airsoft trening je potekal v okolici Slovenske Bistrice. Prvo smo se igrali igro za vzami zastavico. Ekipa je odšla v gost, nastavila zastavico in naša naloga je bila jo obraniti in uničiti nasprotnika. Z Sani smo odšla braniti desni bok zastavice. Kar hitro smo opazila nasprotnika, ki se nama počasi približuje. Sanja. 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 Vidi najveš. Pojď pri miri, pojď pri miri. Jo, vidi naj. Aha, out. Marko je vun. Kaj zatem sem slišal, da je bil levi bok zastavice napaden. Zato smo jim hitro skočili na pomoč. Aha, okej. Slišal sem nasprotnika v jarku pod mano. Imel sem veliko prednost, saj sem imel brek in veliko praprota za skrit. I hit! Ok, in ga smo pa spravo. Kljub temu, da so naj za Sanjo ubili, je naš snajper dokončal misijo, je uničil še zadnjega od njihovih nasprotnikov. In zmagali smo igro. Kar za kratkim odmorom smo začeli z novo igro. Dobili smo bombo in naša naloga je bila nastaviti bombo na njihovo zastavico, počakati 15 minut in jo obraniti, da jo kdo ne deminira.
Na sosednjem bregu smo opazili veliko praprota, zato je vsak ustrelil par strelov za vsak slučaj, če bi se kdo od nasprotnikov prestrašil in strelal nazaj. Tako bi jih lažje locirali. Te po onem grabni, vsi smo je bilo, okej? Okej, zadi. Mi te li, pa še tu naravno zelo, okej? Okej. Še naprej. Tudi gremo počasi. Tudi gremo. Ha? It was at this moment that he knew. He fucked up. Aha. Hvor må jeg finne? Sanja. Sanja. Idi v tuto smer gore. Aha, out, ja. Aha. Krk malo je našemu soigralcu uspelo nastaviti in minirati zastavico. Imeli smo točno 15 minut časa, da jo obranimo pred nasprotniki. Kar hitro se je približal eden od nasprotnikov, probal je deminirati bombo, ampak žal tokrat neuspešno. A, out, ja. E. Aha, evo ga, avt sem. Mimi je zunaj. Sanja, Maša, Maša je ravno. Aha, avt. Aha. Odštevale so se zadnje minute. Pritisk nasprotnika je bil vedno večji. Nam bo uspelo ali ne? Mate. Aha. Aha, evo ga. Ko se zdaj svi out? Čas je potekel, bomba je eksplodirala in naša ekipa je zmagala igro. Tak, ljudje, mi smo prišli zdaj domu, utrujena smo ko hudič, bilo je svetovno. Jaz upam, da ste uživali v totem videu. Tisti, ko sploh ne poznate Airsofta, rad bi slišal vaša mnenja, napišite tule, kak se vam zdi Airsoft. Je to vredi šport, ni vredi šport, kaj so pozitivne lastnosti, kaj ste videli kot negativno lastnost, ki bi rad vedel. Pa obvezno, ne mi pozabiti enega lajka stisniti, da podpiraš našo družino. Pa še to, obvezno, ne pozabiti si še zdownloadati World of Warships, link je v vpisu, tako sem že rekel. In ja, gremo špilat. Hvala, da ste gledali naši vlog. Jaz smrdim ko hudič, naroči se, če še nisi, vidimo se kar malo, do takrat pa... Kiki family vas ima rad. Ajde, uživajte. Ciao. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It's
took me forever to find you. 'Cause when it's all over,